Prepletemo prste na rokah, roki dvignemo nad glavo, z dlanmi obrnjenimi proti stropu. Nato potisnemo navzgor, da začutimo razteg v hrbtu. V tem položaju počasi štejemo do 10. Iz tega položaja se nato nagnemo v desno, da začutimo razteg na levi strani trupa. V tem položaju počasi štejemo do 10 in sproščeno dihamo. Enako ponovimo še na drugi strani. Roki s prepletenimi prsti iztegnemo pred se v višini ramen. Dlani obrnemo stran od telesa. Z rokami potisnemo naprej, glavo spustimo navzdol med ramena in s hrbtom naredimo grbo. V tem položaju počasi štejemo do 10, pri čemer mirno in sproščeno dihamo. Prste na rokah prepletemo za hrbtom. Roki potegnemo navzdol in nazaj. V tem položaju počasi štejemo do 10. Nato se nagnemo naprej, naredimo predklon, glavo poskusimo dati med noge in roki usmerimo proti stropu. V tem položaju počasi in sproščeno štejemo do 10. Nato se vrnemo v izhodiščni položaj. Levo roko iztegnemo pred se, prste obrnemo navzdol. Z desno roko narahlo potegnemo prste oziroma dlan leve roke k sebi. V tem položaju počasi štejemo do 5. Nato prste leve roke obrnemo navzgor in jih z desno roko povlečemo k sebi. Takole sem.